pričakujete od te tekme v četrtek, kako se boste zdaj pripravljali na Mađare? Tako je, zdaj jasno, po 120 minutah je v ospredju ta dva dneva, soboto pa nedeljo, regeneracija, tako da se fantje, kateri so igrali celo tekmo, uspešno reagirajo, mislim, da ne bo večjih težav. Nasprotnika smo opazovali, smo ga gledali, posneli, si ga tudi še enkrat skupaj ogledali in se skozi treninge potem nanj tudi pripravili. Ne čaka nas niti slučajno lahko delo. Moštvo videti, da ima nekaj dobrih posameznikov v svoji ekipi, kateri znajo delovati zelo dobro kot moštvo.